Našo učilnico zelo popestri vodni ekosistem, ki ga predstavlja Mlaka. Naravne Mlake so stalnejše oblike stoječih vod. So brez stalnega površinskega dotoka vode, zato se polnijo z deževnico in staljenjem snega. Njihova globina je do 2 metra. Gladina vode v Mlaki niha, lahko pa tudi presahne. Živa bitja, ki živijo v Mlakah, se dobro prilagodijo življenjskim razmeram. Naš vodni ekosistem označujejo manjše ribe, razni paglovci in vodne žuželke. Poznamo še veliko drugih oblik stoječih in tekočih voda. V tem ekosistemu spoznavamo učenci živo bitje v vodi, njihove značilnosti in tudi sami poiščemo kakšno žival ter si jo ogledamo.